O jokavem jazbecu. Sredi prostrane, soncem obsijane zelene jase je nekega jutra sedel jazbec in neutolažljivo jokal. Ua, ua, je vpil na vsa usta in solze so mu drle po licih tako močno, da se je Marjetica poleg njega zbala, da se bo utopila. Mimo je prihitela podgana, ki je bila ravno namenjena nabirat borovnice. Kaj ti je, jazbeček? Je vprašala sočutno. Joj, tako mi je hudo, je tulil jazbec, smrkal in si brisal nos kar s taco. Hudo, nesreča in žalost. Zakaj ti je hudo? Je zanimalo podgano. Joj. Odgovora ni dobila, jok je postajal čedalje glasnejši. Podgana je bila malce nestrpna, hotela je oditi, tedaj pa je od nekod prineslo veverico. Pod vsako roko je nosila lešnik, tudi ona se je ustavila in se zazrla v jazbeca. Ja, kaj pa je tako hudega? To ga sprašujem tudi jaz, pa mi nič ne pove, samo tuli, je rekla podgana. Veverica se ni preveč spoznala na jazbece, a je bila dobrega srca, vzela je lešnik in ga pomolila jazbecu pod nos. Si lačen? Jej! Jazbec je za kratek hip prenehal jokati in pogledal lešnik. Potem je ponovno zarjovel. Nočem lešnika. Veverica je bila kar malo užaljena, skomignila je z rameni in spravila lešnik. Ko se je obrnila, je za seboj zagledala polža, ki se je prav počasi bližal. Kaj pa je z našim jazbečkom? Kaj pa je tako strašnega? Je sočutno spraševal polž. Če vprašate mene, sploh ne ve, zakaj joka, je rekla podgana. Jazbec je zatulil glasneje kot kadarkoli. No, je rekel polž pomirjujoče, zlezel čisto do jazbeca in mu zašepetal. Si brez doma? Te zebe? Hočeš mojo hiško? Jaz si lahko naslinim novo. Jazbec je od presenečenja nad nenavadno ponudbo razširil oči in že se je zdelo, da je pozabil na svoje gorje. Potem pa je odkimal, se spačil in spet zahlipal. Ja, nočem hiše. Polž je bil ogorčen. To je krasna hiša, da veš, si je sploh ne zaslužiš, je rekel užaljeno in se odplazil stran. Prihajale so nove in nove živali, ki so poskušale potolažiti jokajočega jazbeca, a vse zaman. Ponujale so mu najrazličnejše stvari, žaba kobilico, šoja lepo pero iz repa, miš košček sira, zajec obgrizeno polovico zelnate glave. Medved mu je molel taco, ki je bila vsa od medu, in dejal, da jo lahko poliže. Slavček mu je prepeval, putka mu je znesla jajce, srna ga je pahljala s praprotjo, da mu ne bi bilo vroče, jazbec pa je vpil, tožil in jadikoval, kot da bo konec sveta. Tedaj se je nenadoma stemnilo, zabliskalo se je in zagrmelo, zbrani smrčki in kljuni so se ozrli v nebo. Dež bo, je rekel zajec, grem, da ne bom moker. Živali so se počasi razšle, polž pa se je zalezel v hiško. Tudi jazbec je s strahom gledal temne oblake. Še nekajkrat je zahlipal, potem pa vstal. Ko se je ozrl na zaplato trave, kjer je bil sedel, je zagledal štiriperesno deteljico, ki jo je prej za hip opazil in jo je hotel utrgati, potem pa je ni mogel več najti, zato se je sesedel v travo in jokal. Deteljica je bila vsa razmočena in pomendrana. Jazbec jo je gledal in zmajal z glavo. Nato je stegnil taco, da bi jo utrgal, a si je premislil. Padle so prve kaplje. Jazbec je še nekaj časa gledal deteljico, potem pa je skomignil z rameni, se obrnil in odhlačal v brlog, kjer ga je čakala mama s kosilom.